ne spada na Balkan. BDP na prebivalca 28.000 evrov. Nemčija, evropska lokomotiva z najvišjim evropskim BDP-om, katerega velik delež prispevajo pisane, amarljive etnične skupine. BDP na prebivalca 45.000 evrov. Francija, država na videznih revoluc, z drugim najvišjim evropskim BDP-om, obenem pa kulturno srce Evrope. BDP na prebivalca 48.000 evrov. Finska, domovina tisočerih jezikov in najizobraženejšega evropskega prebivalstva. BDP na prebivalca 40.000 evrov. Cipr, mediteranska davčna utopija evropskih mogolcev. BDP na prebivalca 18.000 evrov. Vse te države, oziroma celotno Evropo, druži bog dela, demokracije in svobode, kapital. Kdo so bili domobranci? Mene zanima. Kdo so bili partizani? Mene zanima. Kaj je Hitler naredil za Nemčijo? Mene zanima. Kako se je Stalin upisal svetovno zgodovino? Mene zanima. Zakaj je Mussolini pomemben za Evropo? Mene zanima. Kako je Tito združil jugoslovanske narode? Mene zanima. Kaj so Slovenke pridobile z drugo svetovno vojno? Svobodo! Volilno pravico! Zgodovina ni ponavljanje. Ampak ustvarjanje. To je edino stališče, ki ga smemo zavzeti do zgodovine. Zato ne sme biti naš vzor v preteklosti. Ampak v živi sedanjosti, ki jo čutimo v sebi. Zanima nas. Pravica do resnice. Pravica do ljubezni. Pravica do dela. Pravica do izobrazbe. Pravica do sreče. Pravica do sodelovanja. Pravica do miru. Pravica do življenja. Pravica do zdravja. Enakopravnost. Srčnost. Bratstvo. Svoboda.